Federika, pozdravljena in dobrodošla v sedmem pogovoru v okviru programa IDEA. Predlagam, da začnemo tako, da se predstaviš. Okay. Jaz sem Federika. Delujem v Sloveniji, ampak sem Italijanka. Tako, sem iz Trsta. Ampak malo se počutim tudi Slovenka. No, in sem komponistka. In pojem tudi, tako. Predvsem pojem in komponiram. Torej, tudi komponiraš v bistvu predvsem vokalno glasbo, ne, če prav razumem. Ja, ampak po mojem ne zaradi tega, ker mi je bolj všeč, ampak ker je recimo moj ambient predvsem pevski. Tako, največ kontaktov imam tam. Tudi glas najbolj poznam od vseh inštrumentov. Tako da v bistvu ja se je tako zgodilo, da veliko pišem za glas. Imam pa zelo rada tudi instrumentalno in tudi veliko pišem tudi instrumentalno, tako. Ampak, če sem te prav razumela, to pomeni, da imaš v bistvu veliko možnosti, da so tvoja dela izvedena, torej pač največ v zboru, v recimo zborovskem ali pač v nekaj. Sigurno, sigurno. Pa pišeš potem za določene priložnosti ali recimo najprej napišeš skladbo in potem pač poiščeš med svojimi. Priložnosti. Moram reči, da so priložnosti predvsem zaradi tega, ker tempistično se ne izide. Imam tudi veliko idej o projektih, ki bi jih sama naredila, ki tako so neke želje in bi tudi za koga pisala. Rada bi tudi jaz nekoga določene glasbenike kontaktirala, da bi za njih pisala, ampak tempistično nimam časa, tako da, ko pride ponudba, dam temu priložnost. Kako pa zbereš snov svoj skladb? Od kje pač črpaš vsebino? Ponavadi, večinoma tako, je meni dana snov. Oziroma, če so kakšni natečaji, je večkrat, moram reči, neka tematika že določena ali vsaj nek stil zaželjen. Sigurno prvi korak je, da veš, za koga pišeš. Ne? Vedno imam zasedbo, vem, katere inštrumente, vem, kakšen zbor in ponavadi vem tudi kvaliteto. Ne? Za koga pišem. Tako da veliko stvari je že prej dorečenih, ja. Zato pravim, tiste ideje pa so te moje ideje, ki bi jih rada izvedla, ki so pa tako proste, ne? Svobodne, 100%. Ampak kakšno pa je tvoje mnenje o tem, recimo, ker to, kar si opisala, se me zdi, da ti stvari, eno recimo to, da ti poznaš konteksta, ne, da poznaš izvajalca, da poznaš recimo kvaliteto, ne, in pač napišeš skladbo, ki bo lahko dobro izvedena, ne, v nekem kontekstu. Drugo je pa recimo, da ti je dana snov, ali pa tako, kot si rekel, da se pričakuje nek stil, to se mi zdi, da se pogosto zgodi, da se nekako implicitno pričakuje. Kot stil ne dopuščam veliko, v smislu nikoli se ne vprašam za stil. To se mi zdi, da mi je to pomembno, da jaz imam glede tega zelo veliko svobodo. Govorim, ne vem, tonalno, netonalno, tako banalne argumenti, ne? Ali pa, ne vem, dodekafonsko. Mislim, to harmonijo, vsi parametri, recimo, ki so komponistični, kot ja, če bom homofono ali pa ne vem,
karkoli, to se jaz odločam, to je meni pomembno. Ne? Ja, no. Ampak so recimo tematike. Enkrat se mi je zgodilo, da je mora biti tematika narava, enkrat so bile tematike barve, in je meni bila dana neka barva. Je vedno neka iztočnica, kar v bistvu je meni zelo všeč, Ja, ker no, se to skozi dalo. usmeri, ne, je vedno dobro iz mojega vidika, da te nekdo drug omejuje v izbiri, da ti veš približno pot, skupno pot ali z izvajalcem. Ja, s komerkoli. Recimo opera je meni zelo všeč, ker imaš libretto. Prva moja izkušnja pri libretu je bila taka, da je libretto nastal sproti, ne, ob srečanjih z mano in libretistom. Enkrat pa se mi je zgodilo, da je to libretto, nujno rabimo glasbo za to opero, rabim jo tipo čez en mesec, napiši opero, to je libretto. In potem pride malo neka panika situacija, ko ne moreš toliko sodelovati, no, predvsem to. Ampak je meni zelo všeč, če imam jaz tekst. Mi je zelo blizu, ne vem, za kakšno inspiracijo, meni so mi všeč besede. Mogoče, ker sama se ne počutim, da znam veliko se izražati z besedami, mi je lepo, ko nekdo ima nek tekst, v katerem se jaz vidim in čutim nekako. Tako. Torej, v bistvu vedno vzameš tekst nekoga drugega. Nikoli svojega. In ponavadi, če imam, ne vem, neko zborovsko skladbo, rabim dosti več časa, v smislu mesecev, več za iskati besedilo, kot za potem napisati. Ker v besedilu potem iščeš v bistvu, kje so nasloni, kje je tenzija, ne? Kakšna je tenzija v določenih besedah in kako se razvija potem poezija, ker ponavadi so poezije, ne? Tako. Torej, v bistvu si ti vzameš to, kar je pač kar tekst sporoča, kar besedilo sporoča kot osnovno sporočilo skladbe. Mislim, razumeš svojo vlogo, kot pa Ja. ti pač z glasbo podpreš neko sporočilo, ki je že tam. Mogoče ne gre se toliko za podporo nekega teksta, ker vsak ima svojo interpretacijo, ne? V bistvu gre bolj za neko interpretacijo mojo v zvoku tega, kar sem prebrala. Ampak je zelo pomembno, zdaj, če govorimo prav o tekstu. Se mi zdi, da prva izbira, ki jo naredim, ko imam tekst, ki ga moram prav uglasbiti, ne? Se moram odločiti, če hočem, da bo tekst razumljiv kot beseda, ne? Ker je zelo težko priti do tega. Mislim, zelo težko. Je nek skupen trud. Da se razume neka beseda, izvajalec, ampak ne samo tudi komponist. Kot primer, najlažji, ne vem, pevka, sopranistka ne more na nekih višinah veliko izgovarjati, ne? Tako da takrat lahko daš, ne vem, en dolg vokal, da gre čez, ne? Če pa se odločim, da nočem besede, potem grem na neko atmosfero, tako. Vseeno uporabljam besede, ampak jih malček deformiram, da je bolj neka zvočnost v soglasnikih, samoglasniki in soglasniki, vokali in konzonanti. Na to sem zdaj pomislila, ko sem te vprašala,
da sem te mogoče to vprašala tudi zato, ker se mi zdi, da če pogledamo tako zelo površinsko, ne, tako zelo v Ja. splošno, glede na to, da si omenila, pač, da prihajaš iz Italije, tudi pač v bistvu si za glasbo spoznala v Italiji. Se mi zdi, da italijanski pristop tradicionalno k vokalni glasbi je bolj tak, ki ga opisuješ, medtem ko slovenski. Se mi zdi, da je slovenski vokalni glasbi še vedno pogosto velja ta konceptualizacija, ki sem jo opisala, torej, da pač je glasba tam samo zato, da pač glasbi besedilo, da pač mu da melodijo. Tako zelo, zelo, ne vem, to zdaj pravim A zelo. misliš razliko med italijanskim in slovenskim? Ja, na to sem pomislila tekom tvojega odgovora, da mogoče je tudi dejansko v osnovi ena razlika. Misliš kot v navadi do zdaj? Ja, pač v vokalni glasbi, ki je nastajala v obeh okoljih do zdaj. Veš kaj, Slovenija, ne, ima eno tako moč v zborovski glasbi. Moč v smislu tradicija v tradicionalni glasbi. Ne? Ja. Je veliko slovenskih skladateljev zborovskih, ki je pisalo prav popularne skladbe. Ta koncept je malček različen v Italiji. Jaz sem bila šokirana, ko sem ugotovila, da v bistvu ta praksa, da vzameš neko ljudsko besedilo in potem vzameš to kot neko temo za neko novo skladbo, ne? Tega ni v Italiji. V Italiji je veliko dobrih kantavtorjev, ki jih imam jaz zelo rada, in je tudi veliko dobrih besedil, sporočila. Veš, tudi italijanščina mi je zelo všeč kot jezik, ker ima več časov. In če ima jezik več časov, se mi zdi, da lahko na nek določen način prideš do različnih dimenzij, veš, časovnih prav, itak. Ampak jaz imam rada oba jezika. Veš, ko poznaš jezik, je dosti lažje. Če dobiš tekst, ko ne poznaš jezika. Jaz imam že več problemov z angleščino. Tako, če poznaš jezik, veš, tudi bolj čutiš. In tako prej prideš do neke inspiracije. Če ne je samo neka zvočna inspiracija, ampak če prav razumeš tekst globoko, si ga poješ, oziroma jaz grem najprej ritmično čez, ne? Recimo ta stavek, ki sem ga rekla, jaz grem najprej ritmično čez, tanta tita, tanta ta, veš, potem izhaja nekako. Ja, torej. Ne vem, če sem odgovorila na tvoje vprašanje. Si, nekako, ampak mogoče lahko še bolj razdelava to, kar si rekla, da v bistvu na nek način pomeni, ali pa kar jaz lahko kot poslušalec, recimo, dobim od skladbe, ki si jo ti uglasbila, od teksta, ki si ga ti uglasbila, česar pač ne morem od teksta samega, ali ne, je pač tako, kot si rekla, interpretacija oziroma pač neka tvoje, pač tvoje videnje skoraj tega Ja, besedila, do lej. katerega pač jaz ne morem sama, ne, ki je, ja, a si hota Po nekaj. mojem, že če jaz tebi dam besedilo, ki je v moji skladbi in mojo skladbo, se boš sigurno mogla malček potruditi, da vidiš relacijo, ne? Povezavo. Je kot nek, res kot neka moja interpretacija na tekst. In torej si rekel, da ti je to ljubše, da dobiš besedilo ali pa da dobiš temo. Ja, ali pa neko sliko.
ampak slika je drugačna kot tekst, ker časovni proces je malček drugačen. Ko ti gledaš sliko, je slika stabilna in ti počasi greš v detalj, ne začneš opažati. Tako da mogoče za instrumentalno glasbo je tudi zelo zanimiv pristop. Besedilo pa ima neko skorregolezza, se reče v italijanskem, v neko fluidnost, ne, gre v čas. Slika gre na drugačen način. Ma karkoli, je lahko tudi neka situacija, veš, nek istočnica je lahko karkoli, je lahko tudi pogovor ali je lahko, ne vem, občutek do neke osebe, ne, če si zaljubljen ali karkoli. Če imaš tekst, je lepo, ampak po mojem ni edini vir inspiracije, no, tako. Torej, to si že počela, komponirala po sliki, oziroma iz slike. Iz slike prav ne sem razmišljala o temu, ampak iz nekega jaz veliko sanjam in imam zelo močno povezavo in zelo močen odnos s svojimi sanjami in sem imela prav nek video. Enkrat se mi je zgodilo, okay. Je bila situacija, da sem pisala eno tarantello, ampak jaz sem se tako obsesionata, kako se reče, obsessed. Bila si obsedena. Obsedena, tako, sem bila tako obsedena s to kompozicijo, ki sem jo pisala, da itak sem zamujala in sem jo pisala do noči in potem sem se zbudila in sem šla pisati, tako je bil nek en teden se je to dogajalo in zaključek skladbe oziroma delček pred zaključkom sem ga zapisala, skomponirala v sanjah in potem sem se zbudila in sem šla pisati to, kar sem v sanjah, kar sem se spominjala, da sem v sanjah komponirala, ker nisem imela več časa. No, kdaj sem sanje, tako, če si predstavljam neko vizualno inspiracijo, tako. Ja, da imaš prav neko dogajanje. Ali pa enkrat sem napisala nek koncert za tokala in orkester z neko tematiko zelo tako pomembno za Italijo. In to je v bistvu oseba, to je Giovanni Falcone, to je nek magistrato, tipo sodnik, kako se reče. No, nekaj v tem stilu proti mafiji. Je bil eden prvih, ki je ugotovil, kaj je mafija v bistvu in to povedal. Ne? In to je zelo taka čustveno, meni zelo taka močna zgodba, ker jo prav čutim kot Italijanka in kot pol Sicilijanka, ne? Tako, take tematike, ni vedno samo besedilo, no? To, pri vokalni glasbi je itak besedilo, ker imaš, ne? Zato je lepo za inštrumente pisati, po mojem. Ni da se izključijo stvari, ne? Ampak če imaš tekst, itak greš na besedilo. Kaj pa so, omenila si pač ideje, ki jih imaš, pa zaenkrat nimaš časa za njih, ampak bi jih hotela enkrat izvesti, kakšno od teh, ki jih lahko opiš? Ma, ne vem, trenutno čutim, da bi rada pisala za ogromne zasedbe. ne vem, poln orkester, dodani inštrumenti, orgle, zbor, vse, vse. Ne vem, nekako mi je vse všeč. Ne vem, če je to dobra stvar, ker izvedljivo itak si predstavljaš, da ni lih najbolj, ker tako zbrati toliko ljudi in reči, ok, zdaj se dela to, kar jaz hočem.
To ni lih najlažja stvar. Ampak ja, to je neka želja, ampak neko dolgo delo tudi, veš. Jaz bi napisala neko enourno in pol delo, kjer se počasi stvari razvijajo, veš. Ponavadi so skladbe 3-minutne za zbore, tako so efektivne med navednicami. Za kakšne inštrumentalne zasedbe, kdaj rečejo tudi, ne vem, 10 minut. Zelo generalno, govorim, ampak tako. Ja, to so neke moje želje. Tematik pa je tako ogromno. In kako bi potekalo to delo? Rekla si, da bi se počasi razvijalo. Torej, ali bi bilo v kakšni od pač standardnih oblik, ali bi bilo pač samo enovito, pač torej uro in pol neprekinjena? Ne, sigurno bi bila prekinjena. Okay. Mislim, sigurno bi bila prekinjena, ker se mi zdi, da rabi v eni uri in pol mora biti prekinjeno. Iz mojega vidika. Ampak za moj trenutni občutek, dovoljeno je itak vse. Ampak 1 ura in pol brez, tako. Veš, to se tudi naredi tenzijo s tišino. Se mi zdi, da more biti tišina v 1 uri in pol. Ne vem, ne znam pa ti reči, če so to stavki, če so to miniature, ne vem, nimam pojma. Ok. A misliš, da si lahko zdaj predstavljaš za namen tega pogovora? Sigurno. Ok. Zato... Jaz imam nov inštrument, mislim, nov inštrument. In s tem bi se začelo, ker veš, ko sem ti rekla, da ratam, kako si rekla, da je obsesionata? Obsedena. Obsedena, isto kot v angleščini. Ja, pač ratam takoj obsedena z neko stvar, ki mi je všeč in to je to. To sigurno veliko ljudi pozna, to je drumica. Maca. S tem bi se začelo. Ok. Wow. Veš, in je že tišina, tako kot nek eho. A mi jo ti igrala? O, nisem jaz najboljša v temu. Lahko ti nekaj pokažem, ker je ne igram... Že dosti časa. 22. 22 minus... Ma... Okoli 10. mogoče takrat sem igrala nazaj. No, ti bom pokazala, malo se mora še se igrati. Pa ne znam jaz tega igrati, no, samo tako. Ok. Pač en pedalni ton je in gor so alikvoti in se da vse to zelo dobro zmanipulirati. Ja, upam, Recimo, da je to slišno. Taki efekti. La, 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 la. De, še enkrat to zadnjo naredi, ker mislim, da sem govorila čez. Ma se sliši? Tako je. No, jaz enkrat koliko začnem, ne neham, tako da je najboljše, da. Imam, da se sliši tudi na posnetku, torej poslušam. Veš, ali koti se boljše slišijo, če je nekaj posneto, ne? To zadati na odr je težko, po mojem. Mislim, je treba dobro zrihtati stvari v glavi in vse predvidevati, tako. Ja, oziroma celo ozvočiti mogoče. Sigurno. Ampak si predstavljaš, da imaš orkester tega? Zdaj si. Okoli publike. Zdaj si predstavljam tudi to. Mislim, to po moje zna biti en tak rave party. In kaj bi napisala za takšno priložnost? Kaj bi skomponirala?
za Kako? orkester. Torej, kaj bi skomponirala za orkester Drummels okrog publike? Pa, Kakšno? jaz sem že šla naprej s tisto skladbo, ki sem ti povedala prej, veš, da se začne, ne vem, da začne en, ne? Mogoče na sredini, če je en, ki ni ozvočen, oziroma lahko se igraš tudi ozvočeno, neozvočeno, verjetno. In da je tako nek zvok, ki ga publika ni lih najbolj navajena slišati, ampak ki po mojem se čuti prav v telesu kot korenine, ker ne vem, taki inštrumenti me zelo spominjajo na, ja, neko rustiko, tako situacijo. tako da ja, bi en začel, sigurno luči bi bilo lepo, da so malo bolj temne, ne? In da počasi bi prihajali v dvorano ostali. Okay. Tako da iščemo ljudi, ki znajo igrati drumeljce. V Sloveniji, v Italiji, kjerkoli. Bomo razširili. Tako. Ko smo pri instrumentih, a se ti zdi, torej, omenila si pri drumalcu, vem, da igraš še harmoniko, ne? Pa še en instrument? Sem igrala harmoniko, zdaj ne bi znala nič zelo inteligentnega narediti, po mojem. No ja, ampak mislim, Ampak pri ja, poznaš, poznam najbolj harmoniko, glas, klavir, ma, tako. Tako kot vsi glasbeniki. Da znam inštrumente, veliko igram tibetanske sklede, veliko jih dajem v moje kompozicije. Ampak godala ne igram, trobila ne igram in po mojem je najboljše, da komponist se nauči malček inštrumente igrati. No, to sem se Da želela. imaš. Kako? Želela vprašati, če potem, kaj ti pomenijo izkušnje, pač dejanskega igranja instrumentov potem pri komponiranju. Kot komponist, najboljša opcija je, da vsaj približno veš, kako zvoki se oglašajo. Mislim, da poskusiš, ne? Ne vem, kakšno lestvico, karkoli, veš, da približno dobiš občutek. Drugače pa se mi zdi najbolj pomembno, da če imaš nek nov inštrument, za katerega nisi nikoli napisal nič, da pokličeš svoje prijatelje in da jim rečeš, če se lahko dobiš tako za ene dve, tri urce, da vidiš, katere so možnosti. Zelo so meni pomagali in najbolj so mi pomagali moji prijatelji v bistvu za spoznavanje inštrumentov. Ali pa ko sem pisala stvari na akademiji, sem veliko pisala, ma banalne stvari, veš, že obseg ali pa kaj, to je težko, to je lahko, pošliš samo par vrstic in ti takoj odgovorijo, veš, ali pa ti pokažejo. Je zelo pomembno vedeti, katere so opcije in katera je mentaliteta. Kitara me je najbolj presenetila od vseh. Jaz sem napisala to skladbo za kitaro. Za mojega zelo dragega prijatelja Tilen Lanzner. Sem napisala za magistrsko njegovo skladbo in meni ni bilo jasno, do takrat mi ni bilo jasno, kaj kitaristom dela v glavi, ko igrajo. Veš, to je čisto nekaj drugega. Mislim, to meni, ki sem igrala harmoniko, ne, inštrument na tipke, mi ni bilo
In potem, kako zapišeš stvar za določen inštrument, moraš nujno vedeti. En inštrument ti rabijo eno stvar, en inštrument ti rabijo drugo stvar. Tako da te stvari sem se naučila, oziroma se še učim, ker se ne počutim, da znam, da obvladam dovolj inštrumente. Ne? Na akademiji sem se veliko naučila glede tega. Se ti zdaj kakšna razlika med tistimi, med torej tvojim poznavanjem in tvojim kombiniranjem za tiste instrumente, ki si jih, tako kot si rekla, spoznala sama, torej ki si jih imela vsaj nekaj časa v roki, pa med tistimi, ki si jih pač spoznala s pomočjo instrumentalistov? Sigurno, dosti bolj kvalitetne so moje skladbe za stvari, ki jih poznam. Mislim, dosti bolj kvalitetne iz vidika izvajalca. Veliko napak sem naredila, veš. Delaš napake, če ne poznaš inštrumenta. Moraš dobro poznati inštrument. Sej, najprej verjetno sem spoznala godala, veš, imaš štiri inštrumente, ki imajo lok. Recimo, ena stvar, ki se jo spomnim, ena informacija, ki je meni veliko pomagala, to je ena napaka, ki sem jo delala. Jaz sem veliko dajala neke ritmične stvari, poliritmične, recimo orkestru. Vsak inštrument je imel neko drugo podelitev. Ne vem, šestnajstinke, zelo, zelo hitre, taka, taki, ta, taki, ta, taka, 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 veš, tika, taki, ta, tika, taki, ta, tika, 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 take stvari, to pride ven efekt. In če je res zelo hitro, če imaš lok, se mi zdi, z mojimi izkušnjami in tudi kvaliteto sestave, ne, s katero sem delala, pride ven en samo en šum. Veš, trobila so malo bolj ritmična že. Ampak ja, jaz začetek, prva skladba, ki sem jo pisala, ki ni bila izvedena, ker hvala Bogu sem imela zelo dobrega profesorja, ki mi je rekel, ok, to ne bo funkcioniralo, raj izberi nekaj drugega. No, oni imajo lok in je tisti mini, mini čas v menjavi loka, ki zna biti kdaj delikaten, ne? Tako, veliko napak se dela in je prav, da se jih naredi. Jaz sem, no, vsaka moja skladba je napaka iz mojega vidika. Veš, v vsaki skladbi najdem vedno napake. Ampak kdaj si rečem, dobro, ni tako slabo. Je pa treba paziti na te detaljčke za naslednjič. Ja, seveda. Ampak, ko dobiš, ko narediš v glavi zasnovo za neko skladbo, oziroma ko dobiš prvo idejo za del skladbe ali pa za celo skladbo, a pride že skupaj z instrumentacijo ali potem? Ne, odvisno, če imaš solo zasedbo ali pa duet, ne? Si že predstavljaš, kako bo ta inštrument zvenel. Ampak, če imaš veliko zasedbo, kot je orkester, je lahko, ne vem, prva iskrica, ki jo dobiš, neka melodija v čelih. In pol si predstavljaš čela. Ne vem. Ampak, ponavadi, ja, če je večja zasedba, imam nek drug proces. A se ti ta izvodi, da je pa res, da vedno v bistvu, zdaj, ki razmišljam, vedno si predstavljam, kako bo zvenel. Mislim, veš, ona prvotna ideja je neka predstava, tako da imam vedno nek inštrument, barvo vsaj. Ja. Se ti ta izvodi, da si dobro vprašanje, nisem nikoli razmišljala o temu. No, me veseli. A se ti zgodi, da si predstavljaš oziroma da slišiš nekaj v svoji glavi, česar ne znaš zapisati, recimo? Vedno. Ja? Vedno. Ja, to je moj problem. Ja, in kako se potem s tem
Se mučim, se matram. Zato mi je všeč tudi komponirati, ker malček sem mazohist iz tega vidika. Imam zelo rada, ko razmišljam več stvari hkrati in je nek problem, ki ga moram rešiti. V bistvu, ja, kompozicija je reševanje problema iz tega, kar ti slišiš, v to, kar ti zapišeš in to, kar potem bo dejansko izvedeno. In če gremo še naprej, kako bo to poslušalec poslušal. To moraš vse predvidevati, po mojem. No, kdaj je tudi dobro si reči, lej, ne bom se z vsem tem ukvarjala, bom samo izbruhnila tle neko skladbo, ne bom se z njim. Ko nimaš časa, recimo. Velikokrat, velikokrat. No, prej sem malo več razmišljala, ker sem imela malo več časa, zdaj, ki sem začela še delati in delati veliko, ker na žalost ni dovolj časa za komponirati. Zdaj mogoče grem bolj instinktivno v kompozicijo. Oziroma grem na to, kar sem sigurna, da funkcionira. Te stvari, ki sem se jih naučila, recimo, vem, ok, to bo funkcioniralo, kul, gremo s tem neki deformirati. Ampak še vedno imaš pač recimo predstave oziroma ideje, ki ne veš, kako bi bile lahko izvedljive. Ja. Pa se jim Mislim, ne da ne vem, kako bodo izvedljive. Ne vem, kako jih bom zapisala. To je predvsem problem. Ker se mi zdijo stvari izvedljive. Če poznaš inštrument, osnovo, veš, kaj je lahko izvedljivo. Oziroma, vprašaš nekoga, če hočeš nek poseben efekt. Ne? Jaz sem malček pustila stat pri inštrumentih, mogoče, ker nimam toliko časa se ukvarjati s tem, ampak z nekimi extended technique. Ponavadi grem na YouTube, poiščem, katere so, ali pa pokličem nekoga in izberem eno ali pa dve v skladbah. Ne? Ja, in to potem je malo težje zapisati tudi, kdaj. Mislim, se moraš naučiti, ne? Moraš se naučiti, kako določeni zvoki, kako izgledajo potem na papirju. Tudi kot komponist, velikokrat si izmislimo neke notacije, ki jih ne bi rabili se jih izmisliti, ker so že zapisane, ne? To mogoče bi bilo lepo, samo ne vem. Lepo bi bilo dobiti nek skupen zapis med komponisti, nek skupen zapis določenih efektov, ki jih veliko komponistov uporablja. Ne? Ampak kaj pa že Kaj pa sploh? ti misliš? Kaj ti dobivaš skladbe, ki so, ne vem, ti tudi igraš veliko takih. Extended tehnik zapisov, ne? Načeloma ja, mislim, saksofonu je pač, se mi zdi, da je relativno malo, ok, ni jih malo, ampak so dost standardizirane pač knjige, ki jaz iz literature razbiram, da jih večina skladateljev uporablja. Tako da načeloma, če je pa nekaj specifičnega, kar Ja. želi se ponovadi pač odločijo za en zapis, je Ja, pa. jaz sem da problem, mislim, se moraš naučiti problem, ni to nek problem, je stvar novost, ki jo mora tvoja glava zinterpretirati in razumeti, ne? Ja, načeloma, mislim, jaz do zdaj ne morem reči, no, da sem se srečala, pač vedno znotraj sebe konsistentnija, ne, ko pa če enkrat osvojiš sistem, pač tiste skladbe, potem ponavadi ni nekih velikih težav, pa tako kot sem rekla, pri saksofonu se mi res zdi, da sta pač dve ali pa tri knjige, iz katerih potem velika, velika večina skladateljev črpa. Zato je
to se mi zdi, da znotraj saksofonske literature relativno poenoteno. Mogoče se tukaj motim, ampak tak zdaj, recimo. Medtem ko za druge instrumente, Saksofon, ja. ampak v bistvu imaš. Mogoče inštrumenti imajo malo bolj že dorečeno, kot recimo v vokalni glasbi, v zborovski. Ja. Mogoče zdaj, ki razmišljam, mogoče pri inštrumentih so označbe bolj definirane, ja, bolj v detajl. Ker, veš, v zboru ti imaš sisteme, sej tudi v orkestru, ampak ponavadi, ne vem, najbolj osnovno, banalno, recimo, banalno med navednicami, sopran, alt, tenor, bas. In velikokrat jaz hočem imeti nek zvočno kontrolo nad prostorom, ne? In ne vem, kako razložiti. Efekt, ki hočem, da je individualen v neki sekciji, alti, ne? Nočem, da je alt kot sekcija, da poje vse isto. Hočem, da vsaka altistka poje podobno kot druga, ampak ne čisto simultano. Vse se da zapisati, veš? Vse se da zapisati, ampak te stvari se je treba naučiti. V zboru je mogoče malo težje. V zboru je sigurno drugače, ja, ker se pač na drugačen način, no, se, to, kar si rekla, se hitro zgodi, ne? Hitro se znotraj, recimo, enega literature za en instrument notacija relativno poenoti. Ampak kar se mi zdi, da se potem zgodi, je, da se tudi izvedba pač poenoti, se tukaj pa ne gre več samo za pač extended tehnike, ampak v splošnem se mi zdi, da potem, recimo, ko imamo poenoten način, da se zapiše multifon v saksofonski literaturi, potem kar naenkrat vsi multifoni v vseh skladbah zvenijo enako. In tukaj se mi zdi, da je nekako nevarnost tega. Nevarnost. Tukaj se zgubi priložnost, a ne, da pač bi ti ta multifon v kontekstu vsake skladbe. Mislim, da potem tukaj včasih kot izvajalci pozabimo, da imamo tudi pač možnost interpretacije, ne, da pač lahko vedno pogledamo, dobro, zdaj pač razumemo, zdaj smo prišli do točke, ko pač nam je vsem jasno, kateri multifon to je in bo pač relativno podobno napisano v vsaki skladbi, ampak še vedno se ga da pač v vsaki pogledati, a ne, v kontekstu te skladbe in pač vsaj jaz, če na ta način izvajam, potem zveni isti zapis bistveno druga, različno, a ne? Znotraj tega, kar je zapisano, ne? Brez da bi pač prišla. Ja, sej to je odvisno od izvajalca, ne? Maš želja po iskanju druge zvočnosti in dimenzije od tega, kar je zapisano, predvsem, če je to nek mlad skladatelj, se mi zdi, da je zelo, tako, jaz iščem to, ne? Jaz imam zelo rada, da skladatelj pove svoj vidik. Se mi zdi, no, odvisno od izvajalca, odvisno tudi od odnosa, ampak, ja, jaz spoštujem in je zaželeno, no? Iz moje strani. Torej, da izvajalec pač. Ja, da izvajalec mi pove, katere so opcije, kako on to vidi. To dobiš tudi nek občutek potem, da se je izvajalec poglobil v to, v skladbo, v kompozicijo in tudi, da razmišlja, kako bi stvari najboljše zafunkcionirale. Ker v bistvu se gre za to, da greš vedno bolj v detalj, po mojem. Komponist sam ne vem, če lahko naredi cel proces sam. Ja, pač sigurno. Ne? Ampak razumem, ja, imaš določene knjige, tisto potem skladatelji uporabljajo in potem, ko dobiš note, si rečeš, aha, spet isto. Je toliko teh opcij, da zakaj jih tisto, ne? To se mi zdi, da se zgodi, ko se
da se dogaja, to se mi zdi, da se dogaja. No. Potem ti predlagaš? Ponavadi? Ne vem, če že lahko kakoli predlagam, pač jaz to delam tako, ne, da pač vzamem to kot zapis, da potem pač v kontekstu skladbe, glede na kontekst skladbe, glede na pač mojo interpretacijo skladbe, določam dejansko zvočnost tega. Pač držim se vsega, kar je zapisano, ampak to ne pomeni. Ampak ponavadi so skladatelji zadovoljni, ne? Če pridejo poslušati. Je lepo, kako? Z mojimi izvedbami. Ja, seveda, če daš nekaj svojega, pomeni, da si notri v skladbi. Ja, se mi zdi, da zdaj večina skladateljev išče to. Ampak tukaj, ja, to je pred tem, preden daš recimo zavestno nekaj svojega, se mi zdi, da že čist pač osnovno, tako, ker mogoče se tukaj zdaj preveč opiram na to, da si omenila no, extended tehnike, ampak recimo, ker pač jaz vseeno izhajam iz saksofona in ja. V svetu saksofona je veliko govora o tem in se mi zdi, da je glih tukaj se zgodi, a ne, ta, mislim, se zgublja ta možnost, ko potem, ko enkrat pač vsi poznamo, a ne, pač način zapisa multifona, način izvedbe tega pa tega multifona, potem pač v vsaki skladbi zvenel isto, ampak jaz mislim, da je priložnost pač tam, da pač zveni tako, kot mora zveneti v vsaki posamezni situaciji. To sem zdaj zelo slabo razložila. Ne, ampak se totalno strinjam, razumem. Tako, kot pač običajna, a ne, kar je običajna tehnika. Tudi ne bo vsak zapisan E1 v mezzoforte zvenil isto. To se mi zdi, da se pač, da se je dogajalo nekaj časa. Se kdaj še dogaja, ampak v bistvu moje izvorno vprašanje, kako so prišli do tukaj, so bile ideje, ki jih ne znaš takoj zapisati, torej, ki ne veš, kako bi bile izvedljive. In v bistvu je bo moje vprašanje mišljeno še preden sploh prideš do zapisa. Zanima me je, če se ti kdaj zgodi, da dobiš idejo ali pa vizijo ali pa vtis neke skladbe ali pa nekako zgoščeno, recimo meni se zgodi, da dobim zgoščeno občutek celotne skladbe, recimo. Pa ne vem, kako bi lahko bila izvedena. Ali pa imam občutek, da ne more biti dejansko izvedena, da je nemogoča. Ali pa, ja, to me zanima, če ste. Ampak to, ja, odvisno je, koliko abstraktno predstavo imaš, po mojem. Veš, občutek, blisk, kako se temu reče, ne? Ideja in to, da začne se ta stvar potem razvijati nekako v tvoji predstavi. Koliko je konkretna predstava mogoče. Ker če se ti potrudiš iskati zvok oziroma dati zvok temu, kar si ti trenutno predstavljaš, po mojem greš vedno v nek detalj, vedno bližje v, ne vem, da prideš hitreje do nekega ključa, kako bi dejansko to zvenelo. Si ti predstavljaš ponavadi za saks, za svoj inštrument ali si predstavljaš tudi drugačne zasedbe? Ne, to, kar sem zdaj opisala, je v bistvu običajno preden si predstavljam zasedbo. In pač čisto popolno, ampak si to pač dajem samo kot primer, oziroma kot mogoče izhodišče mojega vprašanja, to me tako iz radovednosti zanima. Recimo, če imaš neke ideje, ki se ti zdijo na začetku nemogoče in kako se pač potem z njimi soočaš, če se in koliko se jim približaš potem. Ma, ker meni ideja v smislu kot zvok. Ne, nujno.
Mogoče je v tem, jaz takoj, ko dobim idejo, je v bistvu zvok nekako. Veš, ni to idej, ker ni, da se usedem in se rečem, o čem bi pisala. Ja, Ne vem, o oblakih in da potem začnem videti, ne vem, takoj začnem slišiti te oblake, veš. se tukaj gre mogoče. Ne, se, ja, ampak mi je všeč, mogoče te ne razumem, povej mi. Seveda je pač zvok, ampak Je preden pa zelo abstraktno, ja. zame. Ne, zame tudi je, zame tudi. No in kaj potem, recimo, kako Ne vem. živijo? Ne, se jaz dobim ta impuls, ta zvok, te... Veš, kaj je tudi, jaz imam konstantno zvoke v glavi. Ne vem. Jaz konstantno imam zvoke v glavi. Če vse, kar jaz doživljam, ponavadi ima vedno nek zvok. Tudi, ko grem spati, jaz ne morem zaspati v tišini, vedno imam nek zvok zraven. Jaz čez noč si poslušam neke zgodovinske dokumentarce, ker sem našla enega zgodovinarja, ki mi je zelo všeč. Ko imam čas, ga tudi poslušam, ampak njega si vedno dam, predno grem spati, ker mi je všeč njegova melodija. In tako da nisem nikoli v neki tišini. In če razmišljam, ponavadi je nek zvok. Ma, v, ne vem, v nekih malenkostih, ne vem, v življenju. Ne vem. Karkoli, čin-čin, s kozarci, ne? Bolj so vedno te zvoki, ki pritegnajo neko pozornost. Pa sej verjetno vse glasbenike to. Zvok pritegne pozornost in nismo nikoli v neki tišini. In je tudi, se mi zdi, v uvalovanju z emocijami, ki jih čutimo, ne? Na kakšen način? Ne vem, če sem jaz žalostna ali pa če se počutim, da me je strah, je drugačna glasba. Veš, je takoj drugačni zvoki so v glavi, ne? Torej, misliš... Ali, ne vem, karkoli delaš ti se na zvok, veš, ko odpreš ključ, vrat, vse. Vse je nek zvok. In se mi zdi, da potem, ja, mogoče, ko bereš besede, se že zvok ustvarja nekako. Že v prvem, ne vem. Ne vem, če ti znam prav odgovoriti na to vprašanje. Če te prav razumem... Mogoče je situacija, ne vem, ma jaz govorim zase, veš, ne vem, kako so ostali. Ni nikoli tako, ok, zdaj se usedem, zdaj je ura dve, ok, moram se usesti, moram komponirati. Za to prvotno inspiracijo. To ne dobim nikoli tako. Potem, ko delam na neki določeni skladbi, imam že zapis, imam že, ne, ko je nek proces, je dosti lažje, ok, se usedem in grem. Ampak, ta prva začetek neke skladbe ni nikoli točno določen, kdaj. To se zgodi. Zato je dosti časa, dosti več časa jaz se rabim, da pridem do neke iskrice od neke tiste abstraktne situacije, o kateri smo prej govorili, ki me res prepriča. Ampak te zvoke, ki si jih omenjala, torej bi rekla, da si v bistvu skozi pač pozorna, oziroma pač jih skozi poslušaš. Aktivno poslušaš. Ne, po mojem
nisem niti več pozorna, po mojem, na njih. Ne vem. No, jaz, ko sem sama, lahko ti pove več ljudi, jaz neki pojem, delam neke zvoke konstantno. Veš, je vedno nek zvok ali neki si pojem, ponavadi ima kar neki, samo da so neki zvoki. Ali pa poslušam, ne vem, operem posodo, vedno so neki zvoki. Ni da jih aktivno, mislim, ja, seveda, ko poslušam nekoga, ki govori ali neko glasbo, to je aktivno poslušanje, itak, valjda. Ampak vse te malenkosti se samo dogajajo. Se samo je tipo nek flow življenjski, ne vem. Kdaj potem je kaj, ki prav pritegne pozornost in potem začneš ponavljati nek zvok ali karkoli. Ampak ker niso samo zvoki od zunanje, tudi ko razmišljam o neki situaciji, jaz veliko tudi samo razmišljam, ne vem, ko sem v avtu. Se čuti, da se bliža novo leto. Se sliši, ja. In to se konstantno, in to je in v Sloveniji, in v Italiji. Samo poka. Samo poka. Ja, tudi pri nas. Ja, no. Po mojem ni mi ratalo odgovoriti na tvoje vprašanje. Sej, ne vem, če imam lih odgovor, veš. Mislim, da si nekaj vseeno povedala. Na to zadnje si odgovorila, ker me to vse. Ja. Nisem razumela, kako si mislila vse te pač vsakdanje zvoke. Okay. Ker se mi zdi ena od standardnih pač delitev, recimo, ki se uporabljajo na pač zvoke, ki so namensko proizvedeni, pa tiste, ki so pač stranski, ne, produkti nekega drugega dejanja. Vsaj to delitev sem zasledila v različnih verjih. In me zanima, če imaš, ko si opisovala vsakdanje zvoke, sem dobila občutek, da mogoče misliš, da jih poslušaš na isti način, no, da pač. Ne. Veš, ko si sam s sabo, tipo, veš tisti občutek, ko si, ne vem, v tišini, ko si ti sama, če si predstavljaš, da si sama v tišini, da si lih odpravljena in da greš nekam, ne? Kaj je tišina? Ne vem, je tišina. Sej, verjetno je tišina, ne? Sej je tišina, ni da jaz slišim, ne vem, vse, karkoli, veš. Nimam niti absolutnega posluha, ni to stvar neke genialnosti ali karkoli. Ni to. Je samo, po mojem, pogled mogoče na življenje, ali pa spet smo tam. Obsedenost. To. Obsedenost. Pa se ti si tudi malček obsedena, ne? Valjda, se mi zdi, da vsi glasbeniki, vsi tisti, ki se z nečim ukvarjajo tako z glasbo ali pa z umetnostjo, vsi smo vsi obsedeni s tem. Okay. Kaj ne? Ne vem, mislim, v mojem razumem, kaj misliš. Jaz ne bi uporabila tega izraza, ampak mogoče ima Kaj bi pač. uporabljala? Ne vem, kaj bi uporabila, lahko pa Sej razmislim. to, ker ni lih obsedenost, veš. Ampak je tako neka vitalna stvar, ne vem, kako razložiti. Vse po mojem razumem, kaj misliš. No.
Ja, sigurno razumeš. Ta je izraz ustrezen, ampak No, te, važno, da smo se razumeli. se pa počasi bliža na koncu. Tako da Okay. Koliko pa je časa bilo? Ah. ali še kaj, ker se ti zdi, Lepo, lepo. nismo prišli do tega. Nisem jaz imela nobenih predstav. Dobro. Tako da meni je bilo super in hvala ti za vsa ta zanimiva vprašanja. Hvala tebi za odgovore.